slovensko, mariborsko podjetje naredilo tako privlačnega za oko, ker je to še vedno neka motnja vsaj na glavnem trgu na Koroški, ker smo bili navajeni biti brez avtobusa. Tako da me se veseli, da nagovarja vse prednosti Štajerske, naše regije. Veseli me, da je električni in veseli me, da smo bili ponovno uspešni na novem eko razpisu, tako da dobimo še novih 10 avtobusov v letu 2025-2026. Torej gremo v pravo smer, čim več ljudi na javnih potniških.